Čau, čau. Čau. Ta video je namenjen vsem nosečkam in tiste, ki načrtujete nosečnost. Sva Nina in Nastja, trenutno v 9. mesecu nosečnosti. Obe. In danes bi rade z vami delile 6 nasvetov, ki so nama prišli prav v tem najnemu času nosečnosti. In mi začela je kar s prvim, ki se je pojavil čist na začetku, in to je slabost. Zdaj, Nina, mogoče za začetek povej, kako si se ti soočala, si imela kakšne slabosti in kako dolgo so trajale? Ja, moja slabost se je začela v 6. tednu, pa vse do nekje 15. tedna, tako da malo več kot 2 meseca mi je bilo skoz slabo. Pa ni mi bilo samo slabo, da imaš jutranjo slabost, ampak tako čez cel dan, pa bruhala sem vsak dan. Tako da takrat sem ful pazila, kaj ne jem. Takrat mi je pol najbolj pasalo sadje, ker sem ga menjala iz enega tedna, sem naprej to imela, pol naslednji teden to, tako da to se je skozi menjavalo. Probala sem te krekerje, okay. Pa prepečenc, pa to, ampak... Ni pomagalo. Ne, pa ni mi pol tudi toliko pasalo. Ne vem, no, najbolj mi je sadje, no, ampak takrat sem pol tudi shujšala za 2 kili, ker... Pa še tako si suha, ne? Ja, no, vse to, pa sem še toliko manj pozdražila, tako da je bilo kar naporno, no. Smo že čakali, da to mine. Ti? Ja, no, vse, jaz pa podobno sem, da jaz imela to srečo, da nisem bruhala, ampak slabo se tudi traja, tam približno pri 6 tednih se začela, pa potem pač ja, enih 17 tednih, nekaj do enega 17. tednih, približno 3 mesece, no. Ampak je bilo tako od jutri do večera, zicer od jutri je bilo najmanj, potem se je pa do večera stopnjevalo in z večera je bilo tako. Ful. Največ. In probala sem, premelo pa teda, ko sem jedla, mi ni bilo slabo. In potem sem skozi nekaj pomali jedla, ne? Ampak torej, takrat si se največ zredila. Ja, v bistvu sem se tudi tih prvih 3 meseci največ zredila. Ja. Zaradi tega, ker sem pač skozi jedla, pa poradim vlade, da tudi tisto hrano, ko sem dan sedla, pa 14 dni nisem mogla jesti, veš, kot je bilo po vsake hrani slabo. A sem pa probala različne trike in to vam zdaj malo povedala, mogoče bo kjeri pomagalo, men ni. In sicer banane so ful fajn proti slabosti, ingver ali svež ingver, da si ga naredite čaj ali pa kak ingverjev čaj. Potem meni so ful pomagali, kar mi pa res tako pomagalo, da so čigumi, da so mi tako, da sem skozi nekaj žveka, da je bila skozi kislina, to mi je pomagalo, naprimer, tako da je malo lajšalo. Potem probala sem s temi reni, to je bolj za kislino, ampak lahko čas v nosečnosti, ampak mi ni nič pomagalo, ne. Potem sem prebrala na internetu, da pomagajo tile trakcije proti slabosti, to si že videla, veš, ko si daš takle in te kao tukaj je neka točka za, proti za slabost. Aha, in ti stiska. Ja, in ti stiska to točko, aha. Ne. Ni pomagalo, seveda ni pomagalo, ker zato preč problem je tukaj, ker gre za hormonsko slabost in potem večino stvari ne pomaga, no. Potem sem probala še akupunkturo, tisto, ko ti pač te točke mi tudi ni pomagalo. Edino, kar mi je pa res na koncu pomagalo, je bilo pa hipnoza. Tisto, ko sem že vse probala, pa sem tako, že zdravnica rekla, mogoče imela celo nosečnost, a veš, slabost, pa tako ne, prosim. In potem sem pa ja, probala hipnozo, tu pa res pol po hipnozi, sem pa 2 dni potem, sem bila pa tako, ok. In pol ti ni bilo slabo. In pol mi ni bilo slabo, pač, ne. Tako kislina pa to še, ampak tista slabost, tisto pa ne. Torej, ti si že na začetku imela kislino. Ja, kislina in slabost skrati je bilo. Pa pa sem kislina ostala, pa ni bilo te hudo, tisto je bilo potek, naj bo. Samo mi ni več slabo, ne. Tako da to, pa kreker, ja, mogoče, krekeri so taka fajna, ampak je fajn, da ne tiste, ko jih kupiš, ko so ful slani, ampak da si sam narediš, no. Na, ja. Ja, sem posnela en video recept, na YouTube najdete, za v bistvu krekeri v nosečnosti, ful 2-3 sestavince in si ful si sam narediš doma in se ful fajno. Cool. Tako da to, pa mogoče to še bilo pogosto vprašanje, če lahko v času nosečnosti tablete, lahko v bistvu paracetamol, to je v lekadolu, če vas nekaj daje ful glava boli, jaz mislim, da je ni 2-krat vzela na začetku, ko me je pač ful glava bolela, ampak po pa zdaj v 2., 3. 3 meseču pa ni bilo doma ni problem. Da je to. Ok, imamo prvo točko, prvi nasvet. Drugi nasvet, prehrana. Zdaj ti, ko si rekla, daj ti mogoče na začetku povej, kaj ti je pasalo, kako si se prihranjevala v času nosečnosti in česa nisi jedla mogoče? Po mojem je to bolj odvisno od teh letnih časov. Ok, itak na začetku, kad je slabo, pa si prilagodiš tako, da ti najbolj ustreza pač sadje. Pol sem pa, je bilo itak poletje, tako da takrat sem ful zelenjave pojedla. Ni mi pa ful pasal take zelo mastne hrane. Da bi burgerje mogla jesti ali pa čokolada, to noč sladkega mi takrat en čas ni, pa sem še pol v 8., 9. mesecu,
da pač pojem vsak dan nekaj sladkega, ker še košček čokolade, pa to zdaj mi pa paše. Zdaj pa paše. Ja. Kaj pa tekočina, koliko si pila, kaj? Tekočina sem samo vodo, vedno sem premalo, ker sem itak hodila lulat, me že od začetka dosti bolj dol pritiska, tako da zato sem tudi manj popila, ne. Sem pa vodo, ni mi nič kaj drugega pasal, ne vem, sokovi, limonade, gazirana, ne, nič tazga. E, jaz pa glih obratno, meni pa glih voda ni pasala, prav šta ti se prvi polovici dosečnosti, tak voda, prosim, ne, potem pa res čaje, pa gazirano, ful sem spila gazirane vode, ker mi je pač to mi je bilo pa kula več. Kaj, donat ali... Ne, ja. Tako da, to glede piti, jaz sem se trudila, da čim več sem, se mi zdi, res ful je težko, še posebej tistih prvi meseci, kot je slabo, da toliko spiješ, tam ti spoh ne paše, zdaj se mi zdi malo lažje, no. Teda, glede hrane pa tako, pač ja, čim bolj raznoliko, edino pač tiste stvari, ki se jih je potrebno izogibati, pa mislim, da itak že večinoma ve, ne vem, vse surovi mesni izdelki, tudi ne vem kake surove jajce, potem školjke, pa, ker so boje veliko težkih kovin, pa kak je tune, naprimer se tune ful uštalo, ful, pač tisto imela sem obdobje, ko bi dva meseca sem tuno jedla, pa sem se pogovarjala s to nutricionistko, pa reka, ali enkrat na teden sploh ni panike, pa reka, probi pa to v konzervi, zaradi tega, ker to so iz malih tun, pa nima toliko težkih kovin, ko pa če tuno srovo, mislim, ješ steak, a ne, tisto ima ful več, ne, teda, ta tuna je taka, ki treba malo paziti po kakve suhe mesnine, pa poranja salama sem rada, da ba je ni okej. To itak pol alkohol, cigareti, to itak klasika. Kaj pa kava? Kava. Jaz sem brala eno knjigo, ko mi bom pol pokazala, da tako do dve po raziskavah, ko se delali, do dve šalčki na dan lahka, ampak pač čim manj tem boljša, ne. Jaz sem tu pa tam, sem prve 4 mesece sploh reka, mi ni pasala, ki mi smrdila, to sem pa tu pa tam kako kavico spila, oziroma kako až zeleni čaj, ki je tako isto kofein. Sem pred tem, pred nasičnosti? Prej sem pa vsak dan, ja. Ampak pa ti ni bil zdaj problem. Ne, ne. Znaš kako, mi ni pasalo. A veš, mi je bilo ful fajn, ker v bistvu, ko sem kao zvohala, se mi je kar želod sobrno, tako da je bilo tako, ok, ful fajn, prav bila bi crnač kofeina, tako da je to. Mogoče bi tukaj še sam povedala eno stvar, ki se mi zdi pomembna, jaz imam tudi eno obdobje v mesec, ko se mi je ful biftek ali uštalo, pač tega namaza, ne. In to je kar sravo meso. Ja, to je pač sravo meso. In potem sem bila tako, až tisto, ko se ti pač tek neki ful ušta, a veš, In potem ne, ne bom, po moja to trajala kakaj 2 meseca. In potem najem pogovor z nutricionistko, pa je rekla, le, včasih kaka stvar, če se ti res tako fej slušta, je za tvojo psiho in počutje bolj, že malo poješ, le, ne velik, pač malo poješ, itak je želočna kislina tako močna, da ti pač res je ful mala možnost, da se ti bi karkoli naredila, ne. Le, pojej en kos, pa boš, a veš, pa boš nehala o tem razmišljati, pa se boš sprostila in potem res, potem sem se šla naslednji dan kupiti, pa sem tako povedala en kos, pa sem napote, ok. In to je to. In potem mi ni več luštala, veš, spoh pol leta, ne. Ker če ne bi pomala celo nosečno, se ti smo razmišljala, no, tako da, to je še tako. Kaj pa sladke stvari? Ne, tako da, jaz misto kot ti, tako ni mi pasalo masno, šele zdaj tako zala 2 meseca, da ne vem, kak hamburger lahko bim prej, nisem mogla tega, nisem mogla sladkega, mi tudi ni pasalo, sladoled mi sicer poleti, ampak čokolada, isto, pač isto kot ti spoh, ne, zdaj je ok. Ampak res tiste pol leta je bilo pa tako, ne. Tako da sem kar vesela, da mi to ni pasalo, veš, ko pol, ne. Ker jaz mislim, da sedaj možda saj je poslužila, če ti paše, pač poješ, lej. Ja, dobro, ampak nekje ne je normalne. Ja, nekaj ne moč držati, ja. A veš tiste, da bi se pa zdaj zaradi tega pač psihiro, pa to je pa po malo časi slabško, pa da narediš, no. Ja, pa se mi zdi, da tudi, da ne gre s tako mentaliteto. Ja, se zdi, sem pa noseča, lahko pa kar ni za paše, ne vem, koliko pojem. Pa dvojno jem tisto. Ja. To ne drži. Tako pač vse nekak, da posluša svoje telo, da se ne prenažiraš, pa da imaš pa ful velik trebu. Kako si se pa ti zredila, mogoče zdaj na tem mestu? 10 kil. 10, jaz sem se 15. Ja, to je redo. Ja, tako da, pa ima kako kila boš, ampak ja. Ok, greva naprej, na tretja točka, vitamini. To si pa skrb pripravila, tele vitaminčke, kjer so pomembni časa nosečnosti. Zdaj pred nosečnostjo, ko načrtujete, že mogoče ful fajn, da začnete jesti folno kislino. Jaz sem v bistvu, ker folno kislino je v bistvu vitamin B9. Imenuje se tudi tlaka folat, to je v bistvu naravna oblika folne kisline. Jaz, ful je pa fajn, če folno kislino jete skupaj z drugimi B vitamini, ki se med sabo zelo dobro dopolnjujete. Torej, folno lahko še dodatno ješ. Ja,
Ja. Mislim, ni pač... problem, da bi bilo preveč. Ne, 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 no, itak, okay, da ne. Da pač, jaz sem jedla B kompleks, a ne, tukaj noter so vsi B vitamini, vključno z folno kislino, to je fajn, že v bistvu pred nosečnostjo začeti, ma čim prej, ko se odloči, da začeli načrtovati, delati na tem, začnite čim prej to jaz, ker je ful pomembno zabrati pravilnega razvoja ploda oziroma zarodka, že čista, ne, zato pomeni na začetku. Potem druga stvar, ki se mi zdi pomembna, je vitamin D, to itak ga večini 80% v Slovencah po raziskavah primankuje in je fajn, da ga dodajate v pohrano na splošno, vedno, zaradi imunskega sistema, zaradi otroka pa fajn, ker je za razvoj kosti pa zob, pa tudi, ne vem, če vete, ampak dojenčko, takoj ko se rodi, v bistvu že na recept prepiše vitamin D3 in ga naj bi od rojstva potem skos naprejemal, lahko ga v bistvu celo življenje. A to so kot kapljice? A kot kapljice za otroka, ja, otrokom dajo kapljice. A pa tako, da ga pospre, samo večinoma, tudi kar je na recept, mislim, da so kapljice. Pa ni tako čudanga okusa. Ja, nisem še probala. Bomo pol je omega, omega maščobe so fajn zaradi razvoja naših možganov, tudi preprečuje, da bi prehiter porod pa premalo teže otroka, tako da to je ena taka stvar, lahko tudi sam s hrano jih dodajate, ampak morate res pol kar veliko rib pojesti, pa kakega lososa. Ja, to pa spet ni dobro, ja, so prej rekli. Tako, ja, tako da pač, to je pomembno. Potem magnezij je zaradi krčov, jaz sem imela ful na začetku probleme s krči, da sem pol kar malo podvojila magnezij. To pa magnezij tudi pomembno, mislim, velika se zgodi, je lahko vzrok slabost, če ti primankuje magnezija na začetku nosečnice. Ta v bistvu nosečnička slabost je lahko razlog zaradi pomankanja magnezija. Teda, to ampak pa te ni bilo. Ne, jaz sem, sem ga skozi imala, pa ni. Ok, pa sem ga malo pojačala, ker so me krči začeli flograbiti, ampak lahko da je pomagalo, pa ne vem, veš, lahko je bilo še bolj slabo. Potem so probiotiki. Probiotiki so fajn predvsem za prebavo, jaz ne vem, ampak jaz moram reči, da sem imela to srečo, da nisem imela zdaj 9-8 mesecev dobenih težav z prebavo. No. To je bilo res tisto, ko posod piše, sešnice imajo probleme s prebavo, pa to, tako da jaz ne da skozi probiotike, pa tudi naj bi zmanjševali možnost poporodne depresije. Drugač pa nasploh za prebavo pa fajn, da tudi poleg probiotikov vključujete šake vlaknine, v smislu laneno seme, kak psilium, pač hrana velik zelenjave, da dejansko pač nekaj pol problema. Ti si imela probleme s prebavo. To je res tak, se mi zdi. Ja, sem to verjetno, ker je že tako dost velik zelenjave. Ja, pa velik vlaknina. Ne. Tako da tukaj je fajn, no, da če imate, da to poštimate, zadnjo je še pa železo, železo je pa itak, imamo dvojno potrebo v času nosečnosti, pa potem, ko dojite, je ful fajn, da železo dodajate, tudi večino vam ga testirajo, si šla na te železo. Meni so, so odkrili, da mi primankuje pol v drugem delu nosečnosti, tako da manj zdaj, to bi to. Tudi fajn je pol po porodu, v bistvu, če dojiš, tako da pol tudi dodajš, ker ga rabiš to pol več. Tako da, železo je ena taka stvar, to so tisti glavni vitamini. Zdaj, v teh prinatalnih kapsulah, ko jih imaš ponavadi, ko je kao folno kisino, imaš ponavadi še druge vitamine, zraven je treba pogledati. Jaz vem, da od tih, kaj so tete, ko so take vijolične? Novac. Novalak, ja. Ja? Nek tazga. Ja, v teh noter vem, da je še zraven D3, pa magnezija je čist malo nekaj premal, pa omega so še dodane, ostalih pa mislim, da ni nopacink. A pa lahko mešaš one, pa še vse te. Ja, lahko, mislim, čeka, treba se pozanimati, kako kombinacijo, pa kako česa, ne. Ali še nekaj na pamet, naprimer, jaz sem na začetku nova lak jedla, pa kombinirala z malincinimi, zdaj pa sam malincine, ker sem si tako naredila, veš, zračuna, kako česa, pa se mi zdi, da se, pač, lej, zdrava sem bila, vanj se počutim, dojenček je ok, tako da, gledajte, ko mora biti. No, jaz sem tudi vse ti že prej, ja, je si mala že pred prej, nosečnostjo, pa me je ful pomagal pri uravnavanju hormonov, pa to, da sem spoh normalno menstruacijo dobila. Aha, ja, ti si imela še s tem probleme. Da, ja. Drugač pa za nositev, no, je tudi zelenih par strank nam reklo, da so mako jedle, par mesto prej, da jih sem uravnala hormone in sem bila pa ful nadušena, da mi je pač to pomagalo, no, da sem pa končno zanosila, ko sem imela probleme. No. Ja, tako da maka je še moč ena taka adaptogena rastlina, ki ti lahko v bistvu pomaga, no, uravnati hormone in potem poslediš, no, pač imaš večjo šanso. No. Ja, ja, tako. Še tak na svet. Ok, naslednja stvar je oprema. Torej, Nina, daj nam ti povej, kjer je večje stvari imaš pripravljene, kaj si nabavila, a si kaj pretiravala.
Ne, ne. Meni se zdi, da je lih premal. Aha, ti si vuni smerja. Ja, bolj na skromno, ja. Pač vse te večje, v bistvu za posteljco pa to čisto opustano. Mi dva nima veliko prostora, tako da mora tudi temu prilagoditi ja, manj stvari, ki je boljše. Čeprav kakšne te ležalnike, pa to so vse vzela. Kada gugalnik misliš? Ja, ja, ja. Okay. Sam se mi zdi, da je vse najboljš, da je otrok na tleh, okay, da ga položiš na blazino, pa da se to tudi največ razvija. Razvija. Ja. Ja. Ja, pa nosilko itak, ki bova da shodila okoli. Avto sedeš lupinca. Avto sedeš lupinca, ja, to je osnovna stvar. Ja, ja, nimam pa previjane mize. Ker imaš kam pač, dati. Ja, nimam kam dati, ja. Pač bo na tleh. Bomo tako pravili, ali pa pralni stroj. Pa pravi, mislim, da se vedno znajdeš. Ja, imaš polno, pač blazino za prebijak. Ja, blazino sem to vzela. Ja, ja. Vse to se mi zdi tiste glavne stvari, da pa, ko dobiš troka, vidiš, kaj res rabiš, pa da ne pritravaš na začetku, pa sproti dokupuješ stvari. No. A jaz sem si še tukaj sicer pripravila seznamček za porodnišnico, ker to je bilo ful zanimanja. No, jaz torbe še nimam priprave. No, to pa res moraš, v 9. mesecu se pa to zelo spodobi, Nina. Jaz sem si včeraj sicer, ne bom rekla, da sem ful prehitevala, ampak ja, eba, fajn, da se pripravite. Jaz vam bom zdaj povedala te nujne stvari, no, ki jih morate imeti zdraven. In sicer kartica za zdravstveno zavarovanje, potem materinska knjižica in krvna skupina, napotnico, ki ti napiše ginekolog. To, če se to že vseeno dajo. Ja, ja, ampak to imaš, to paš to knjižico. Pol poročni list, če ste poročeni oziroma dokazilo pač partnerja, ki lahko gre že prej podpisati, da pol ne rabite tega urejati naknadno, tako da mi ne rabimo kopijo poročnega lista. Pač osebne dokumente, denarnico. Potem so pa ta, te stvari, ki jih rabite za osebno higieno, kot so pač to vsaka za sebe, kar rabi deodorant, kako milo, čim bolj neutralne vonje, zobno ščetko, zobno pasto, bazen za usnice. Meni so ful usnice, se mi zdi pokaz, zdaj včas. Elastika za lase, glavnik. To, potem pa pripomočki za nego po porodu, to so pa vložki, nam so rekli, da tam on je vir in če se šiva na tisti, se ful zataknejo za šive in da ne si prenesemo neke svoje. Mislim, da so mamsi, ena znamka, pa to ima tudi svojo znamko, v te bolj niso bojo vredno. Ja. Da to smo dobili priporočilo. Potem mreže se spodnje hlačke. Fajn si, da se pozanimate tam, ko grete, če to dobite po tisti porodnišnici, ali ne. Ne. Če ne, pač... Sem to tudi pol za domov rabiš. To tudi tako pol za doma rabiš, ja. Ja. Tako da sem si jih par še zravno vzela. Pol pa za glede dojenja, kakje blazinice za dojenje, kakje vne komprese, kremico, naprimer, to so take stvari. Gaj, silikonske nastavke se nam rekli, da ne rabijo nositi, ki jih imajo tam, pa ti jih posodijo. Vsak pač treba se pozanimati, kam imajo tisti porodnišnici, kamor grete. Ne? Potem modrček za dojenje, fajn je, da imaš nogavice, ki te rado zebe v noge. To. Potem pa ti dodatne stvari, kot telefon, ponivc, natikači gumijasti so fajn, da lahko se v bistvu reči z njimi kar stuširati. Potem meni so še rekli, da zovem psiljum, ki tako moraš iti prvo, prej greš domov, moraš iti kakati in pol, da imaš neke vlaknine, da se jih dodaš, da pač čim prej to zrihtaš. Stekliničko za vodo, kakve prigrizke, to, ko sem dala na Instagram, kaj naj si nujno vzamem, so vsi napisali, za jez, jaz sem bila fulačna, vzamem, da si nekaj, a veš, tisto je bilo najbolj, tudi sem si za celo vrečko. A si pa že kupila? Ja, ja, jaz smo torbo pripravljeno, lej. Ne? In z vodo, in vse, tako. vse. Kopijo še nimaš. Ka? Da si poročena. Ja, imam. A ja? Vse imam noter. Ja, ja. Vse. Razen to kozmetiko, še moram pol noter vršno, a veš, pač čisto. Ja. To potem pa, jaz sem žela še dudo, pa nam se rekli, nekaj prenesem zrano oblačila za sebe pa za otroka za domov, da ti pol v bistvu oč ne rabi nosi, da lahko že oni to prezrihtaš, da jaz sem si pa za sebe vzela za domov. Kako je pa otrok tam oblečen? Tam mu daj, oni dobijo oblačila. Aha, oni samo ti dajo. Za domov rabiš. Ja, samo za domov porabiš pleničko, pa kar ga boš oblekel. Zdaj po zimi moraš imeti seveda, da ne moram nekako pajače, dekico pa to, da je malo bolj fajno oblečeno. In zdaj, to ga v lupinci odneseš domov. Tako, ja, ja. To, zdaj, če bo tematične celice shranjene, dobite še tisto škatlo, morate še tisto škatlo zdrav nest. Pa mene je še pa rekla, ta moja babica je rekla, naj sem še eno limono, naj se narežem, naj sem limono in da se kruh porodno nesem, da se vsake toliko časa dam en košček usta, ker ti ful sprosti to in se baje ful sprostiš. Ja, ker ti te, až ko ti, ko te boli, zateguješ čeljust in daš limono, ti limona sprosti čeljust in potem je pač lažje, baje to vse skupaj. Tako da, evo, to so ti nasveti. Glede opreme, še kaj glede tega greva dalje?
naprej. Kaj pa dalje. Psihološka priprava je peta stvar. Mi smo v tej fazi počasi, a ne, se kaj pripravljaš, na kak način? Trenutno še ne. Okay. Mislim, tudi ko pogledam za nazaj, sem kar pozno začela se s tem ukvarjati. Po mojem je bolj, da imaš ful velik stvari za razmišljati, pač drugih, pa da drugo zrihtaš. Pol pa on zadan mesec, dva tedna, ki si pač prej, da začneš bolj psihološko. Se ne psihiraš, ja. Ja, če ne, ki si vmes pač prej en dan, pa kar začneš razmišljati, ja, kaj pa to. Se psihiraš. Pač, ja. Tako da, ne vem. Kaj pa, mislim, ok, dihalne vaje, to itak, to itak delam, pa medenično dno. Okay. Banjo sem si zdaj tudi naredila, pa mi je kar pasala. Ja. Ja, to je fajn. Sam ne preveč vroče vode ne smete, to sem izbrala, da, ja? Tako, ja, da ne sme biti prevroča voda. Kaj pa, če greš v džakuzi ali pa kaj tako v terme? Ja, sem pač prevroča voda ne sme biti. Se tam ni to vroče? Ja, tam ni tako vroče. Ja. To, da če še kakva bonova terapija je, ona ful pun hodi na akupunkturo pred. To jaz ne bi načela. Ja, to jaz sem šla na hipnozo, no to, zato ko mi je pa pomagala prvič, ja, par dni nazaj. Teda sem šla na hipnozo še enkrat zdaj, zato ko mi tako pomaga, pa sem nekaj zaprobati. Ja. Teda v bistvu bom je ona zdaj posnila te stvari in jaz vsak večer poslušam, kot neka meditacija praktično, ja, ja. Na mes meditacije. Teda se mi zdi to, pa mogoče glede samega izobraževanja, še si se kaj izobraževala, kje si dobivala znanje. Ja, jaz sem šla v šolo za starše v Kranj, ker bom šla tja roditi. Ja. Ostalo pa bolj tako videi po YouTube, pa tako različno, no. Mogoče bolj angleške stvari. Angleške stvari, ja. No, jaz sem pa tudi, ja, jaz sem šla pa postojno, pa sem izdela ful kvalitetna šola za starše, tako kako mar se kjera reka, ja, pa ni, ampak tukaj je bilo res dobro. No, ti si tudi reka, da okranijo ful dobro. Ja, uredo, ja. To pa, moja babica, to je pač enako se v bistvu ukvarja z pripravo na porod, pa temi na sveti, pa pedosanov sem vam spremljala, to nekako, pa tele tri knjige vam je rada priporočala, ker sem bile res fajn, sem kar nekaj knjig prebrala, ampak te tri sem bile top. Tale je glede dojenja, ful enih uporabnih na svetov, in se mi zdi, da je tudi taka fajna, da se lahko zranjate v porodnišnico, vzimate pol doma, ker če je kakva težava, da lahko notri pogledate, ker je zelo tek, vse slikicami narejeto, ful tek poljudno napisano. Kaj, kako pristavljati? Kako pristavljati, kaki položaj, kaj naredi, če imaš ta problem, kaj naredi, če imaš ta problem. Mislim, ful dobro, no? Ful dobro za delca. Potem pa še te dve sicer sta v angleščini, ampak sta jim le ful fajna, tale expecting better, to je bilo, je to sem na začetku prebrala in se splačal na začetku prebrala, zaradi tega, ker ti ena ženska je delala pač znanstvenica in ko je bila noseča, je potem začela preučevati stvari, kaj lahko je, kaj ne. In z te knjige sem tudi potem tiste stvari, kjeri so miti, kaj ne, res ne smeš, pa kaj je v bistvu sam mit, pa bi lahko jedo, ne vem, tako kofein, naprimer, veš. In je ful dobro razložen. Kaj pa je še kaj tacka? Pa, ful, jaz še kaj spozvala, sem nekaj tukaj časa nazaj, vem, da je bilo pač glede hrane, ful, pa tudi glede vseh ostalih stvari v nosečnosti, pač kaj drži in kaj ne drži in vse na podlagi raziskav, ki jih je potem vse preučila, noter napisala, iz katerih raziskav, kaj iskaj, pa kjer je se zdelo spoh relevantne, ker v marsi kjer je raziskava spoh ni relevantna zaradi vzorca ljudi, ampak je bila izvedena. In v glavnem, ful zanimiva zadeva za začetek. Pa, pa tole knjigico, to je pa v bistvu predvsem na tem vzgoje, oziroma kako vzgajati otroke, kako jih proba čim bolj razumeti in koliko so oni drugačni od nas, no. Teda je pa iz tega vidika. Pa je fajn, ker niti za da ti en soli pamet, pa ti pove, kaj moraš delati, ampak je zgor v bistvu ta psihologija otrok, no, notri opisana. Tako da, to je to, glede tega. Gremaš na zadnje svet, gibanje, to už pa ti kaj več povedala. To pa, ja, začnimo. Torej, najprej bi rada povedala, da res tukaj moraš poslušati svoje telo. Torej, če ti kakšne stvari pač ne pašejo, ti ne pašejo in se ne rabi sil, da jih delaš. In naprimer zdaj, če si na začetku, pa še nisi bila sploh aktivna prej, nič nisi delala, ne teč, ne v fitness, ne nič, samo kakšni sprehodi pa to ali pa v gore, ni problem, pač začni res počas. Ne pretiravati, tudi če imaš daj mogoče muskel fiber, to ni nič narobe, a ne, je normalno, da imaš tudi v nosečnosti muskel fiber. Če si pa že aktivna, pa v bistvu nadaljuj tam, ker si v bistvu nehala, ne. Prve tri mesece lahko itak vse delaš, potem pa postopno začneš zmanjševati. Jaz, naprimer, v četrtem mesecu sem še vedno normalno lahko delala vse in stoje in špage, pač ni bilo nobenega problema, pa tudi, če ti bojo drugi rekli, ja,
to se moraš pa zdaj že paziti, stoja pa ni dobra v nosečnosti, pač ti veš za svoje telo. In ti bo sama začela čutiti, da je nekaterih stvari pač ne moreš več. Na isto pri teku, če tečeš itak vsak dan pa dolge razdalje, ni problem, da ti bo rekla, ja, zdaj pa v četrtem, petem mesecu pa moraš pa nehati. Pač greš in bo sama začutila, kdaj ti začne trebuh dol pritiskati na medenično dno in vse to in takrat pač začneš manjšati stvari. Ja. So pa stvari, ki res predlagam, svetujem, da se jih pač res dela. To so za krepitev medeničnega dna, pač ni sam krepitev, ampak je tudi sprostitev, torej da znaš aktivirati medenično dno in pol sprostiti. Keglove vaje, ne? Ja, keglove vaje. To tudi ful pride prav pol za uhajanje urina, da ti pač znaš aktivirati, da so mišice dovolj močne, da ne popušča dol. Pa pri porodu, naprimer, ti, ki potiskaš dol, ti moraš sprostiti medenično dno, ne? Ti pa proba stiskati, pa potiska dol, ne? In takrat, ja, ti ponovatno napneš. In zato je dobro, da ti prej čutiš, kako je, ki so napete, pa kako je, ki so sproščene. Mišice to, pa dihalne vaje, to je predvsem za te globoke trebušne mišice, da res stisneš cel zrak ven iz trebuha. In to res aktivira in ti tudi pol pomaga pri zmanjševanju diastaze. Diastaza je nekaj tazga, ker pač se ne moš izogant, pač bo prišla, je normalno. Ampak pol s tem dihalnimi vajami vplivaš na to, da se tudi čim prej zapre pol po porodu. To, dobro je tudi pol, ja, za hrbtenico, za razbremenitev hrbtenice, s tem, ker se nosečnost veča, ne, več, ko si noseč, bolj se ti poslabša tudi telesna drža, pač bolj si bolj upognjen, ja, bolj se nazaj naslanjaš, ful gre več na ledveni del, tako da takrat ful pridejo bolečine in v medenici in v hrbtenici, tako da je ful dobro, da delaš kakšne te vaje v mački, gor pa dol ali pa odklon v stran, da res raztegneš ta ledveni del. Poleg tega pa, da delaš tudi krepilne vaje, to za celo telo, torej za spodnji del telesa, to je predvsem, ker se pač res toliko zrediš, a ne, dobiš 10-20 kila, ne, in to moraš ti vsak dan pol nositi, ja, pa delati vse normalne stvari, tako da zato moraš spodnji del delati, zgornji, predvsem, da krepiš, zdaj spet, ko smo raztegnali, ko se poslabša telesna drža, da res krepiš nazaj, da se spet lepo držiš. In pa za trebušne mišice, torej to ni mišljen te klasične vaje, da res aktiviraš, pa delaš te trebušnjake. Ja, navadne trebušnjake, dvig nog, ampak v bistvu, da delaš bolj na dihanju, torej te dihalne vaje z trebušnimi, torej z v bistvu lažjimi variantami trebušnih mišic, pa za stranske trebušne. Tako da to so take nujne stvari, je pa res tudi priporočljivo veliko hoje. Pa če sem imela tako v enem času, mi ni pasal, takrat pač ne greš hodati, spet poslušati svoje telo. Pa mi je pasal 2 meseca, zdaj pa mi spet ne več. Ne? Tako da si res prilagodiš. Okay. Zdaj pa, če bi kjera slučajno rada kako usmeritev pri teh vadbi, sva z Nino posnele 6-mesečni program vadbe za nosečnice in sicer smo ga vsak mesec proti snemale od 3. do 8. mesta. Ta program res vključuje vse, od dihalnih vaj, kar je Nina prej naštela, do vaj za medenično dno, do za krepitev hrbtnih mišic, dejansko te take manjše kratke treninge za krepitev v bistvu celega telesa. Teda, če jo kjero zanima, se nama lahko pridruži, kadarkoli pri določenem mesecu, lahko vseh 6 mesecev, nekje na tem ekranu bodo našli linka, pa link je tudi v spodi, program pa najde tudi na Malincini spletni strani, pa bomo vesele, če bote telovadne znala. Fajn bote in lepo nosečnost. Čau!